Dober dan vsem. Poglejmo zdaj eno obnovo glede polinomov in posebnih produktov. Torej, prvo, kaj je polinom in še prej, kaj je monom. Monom je izraz take oblike, kjer imamo eno številko, ki pomnoži določene črke, ki imajo lahko določene potence. Potem, polinom je vsota več monomov. Vsota, ki ne moramo dejansko zračunati, ne moramo, zakaj? Ker mi lahko seštevamo monome, samo ko so iste vrste. Če imamo na primer 5ab na drugo minus 3ab na drugo, imamo zmeri ab na drugo. Torej, koliko ab na drugo imamo? 5 minus 3. In to je 2ab na drugo. To se rabi ne samo pri računanju s črkami, ampak tudi številkami. Na primer, če imamo 5 koren od 7 minus 3 koren od 7, koliko koren od 7 imamo? 5 minus 3, imamo 2 koren od 7. Torej, ok, to seštevamo. Polinome kako množimo? Množimo tako, da vsak člen množimo z vsak členom. Tega množimo s tem, ta s tem, ta s tem, ta s tem. Tako, ne? In napišemo vse te množke in potem seštevamo tisto, kar se da seštevati. Naprimer, minus 2x na drugo, minus 3x na drugo je minus 5x na drugo. X plus 15x je 16x. Tako. Potem, tukaj na splošno množimo dva polinoma. Potem imamo tudi posebne produkte, ki nam omogočajo, da množimo hitreje v določenih primerih. Ampak ne rabijo samo za to, rabijo tudi zato, da se bomo potem, ker bomo videli, potem vrnili nazaj, bomo izraz napisan tako, ga bomo napisali v obliki produkta. Ampak to potem. Začnimo prav s tem. A plus b na drugo. Torej, tega lahko ponazorimo zelo lahko tako. Ta dolžina je a, ta je b, torej vsota je a plus b. Tukaj imamo isto, torej ta velik kvadrat ima ploščino a plus b na drugo. Potem, tukaj imamo a, ta kvadrat ima ploščino na drugo, ta ima b na drugo. Ta pravokotnik ima ploščino ab, ta ab. Torej vidimo, ta a plus b na drugo je sestavljen tako, ne, imamo a na drugo plus 2ab plus b na drugo. Potem imamo, ja, tudi nekatere druge lahko vizualiziramo tako, ampak zdaj sem pokazal samo tega. Naprimer, a plus b na tretjo, s tem, da prav imamo kocke in kvadre, lahko vidimo to. Torej, zdaj imamo a minus b na drugo, vidimo, edina stvar, ki menja, je, da ta plus postane minus, samo tisto, ne? A plus b na tretjo je a na tretjo plus 3a na drugo, b plus 3a b na drugo plus b na tretjo. To je kub binoma, to je bil kvadrat binoma, to je kub binoma, potem imamo kvadrat trinoma, ki je a na drugo plus b na drugo plus c na drugo plus 2ab plus 2c plus 2bc. In potem imamo a minus b krat a plus b, produkt vsote in razlike. A minus b krat a plus b je a na drugo minus b na drugo. Sedaj vidimo malo, kako se uporabljajo. Torej, ti se uporabljajo ne samo pri računanju s črkami, ampak tudi številkami. Naprimer, če imamo 3 minus koren od 2, vse na drugo, rabimo to. A je 3, b je koren od 2. In torej imamo a na drugo, torej 9. Minus 2b, torej minus 2 krat 3 krat koren od 2, minus 6 koren od 2, plus koren od 2 na drugo je 2. Potem lahko naredimo še 9 plus 2, ki je 11. 11 minus 6 koren od 2. Tega, a minus b krat a plus b, je na drugo minus b na drugo, pa uporabljamo zelo dobro pri racionalizaciji imenovalcev. Kaj pomeni racionalizirati imenovalec? Da odpravimo koren iz imenovalca. Torej, ga rabimo sem, vidimo še prej en bolj enostaven primer racionalizacije, imamo 10 vlemljo koren od 2, ta vlomek širimo, množimo zgoraj in spodaj z korenom od 2, zakaj? Ker od spodaj koren od 2 krat koren od 2 je 2. In od zgoraj imamo 10 koren od 2, potem se lahko še tukaj krajše in dobimo 5 koren od 2. Sedaj vidimo uporabo tega, imamo koren od 5 plus koren od 3, vlemljeno koren od 5 minus koren od 3 in to bomo širili. S čim? Mi hočemo odpraviti koren iz imenovalca. Imamo v imenovalcu koren od 5 minus koren od 3. Torej bomo množili s koren od 5 plus koren od 3. Tako lahko rabimo to pravilo. Imamo dobi, kaj? A na drugo minus b na drugo je 5 minus 3. V števcu na splošno bi lahko množili določene člene, tisto, kar je. V tem specifičnem primeru imamo koren od 5 plus koren od 3 krat koren od 5 plus koren od 3. Je koren od 5 plus koren od 3 na drugo kvadrat binoma.
In torej imamo a na drugo, torej koren od 5 na drugo je 5, plus 2ab plus 2 krat koren od 5 koren od 3, plus b na drugo plus koren od 3 na drugo je plus 3. Potem lahko naredimo 5 plus 3 je 8, koren od 5 koren od 3 ne moramo poenostaviti, lahko napišemo kot koren od 15, torej 8 plus 2 koren od 15, 5 minus 3 je 2, potem to lahko še ločimo na dva ulomka, 8 ulomljeno 2 plus 2 koren od 15 ulomljeno 2, krajšamo in ostane 4 plus koren od 15. Potem tukaj smo imeli a plus b na drugo, a plus b na tretjo, se lahko vprašamo, kako napišemo izraz za a plus b na n. Zato, da to naredimo, si zlahka pomagamo s Pascalovim trikotnikom, ki lahko nadaljuje v neskončnosti. Imamo vse te enke tukaj, 1 plus 1 je 2, 1 plus 2 je 3, 2 plus 1 je 3, 1 plus 3 je 4 in tako naprej, ne? In vsaka vrsta nam pomaga za a plus b na določeno potenco. Naprimer, če hočemo začuniti a plus b na tretjo, rabimo to vrsto. Tu je lahko razumeti, ker tukaj imamo ta 3. Če bi hoteli začuniti a plus b na peto, bi rabili to vrsto, ker tukaj je 5. Poglejmo za a plus b na tretjo tukaj, ker prije precej kratko. Torej, kaj naredimo? Ti so koeficienti 1, 3, 3, 1. 1, 3, 3, 1. Na začetku imamo a na najvišjo potenco, a na tretjo in b imamo na nič. A, potence od a padajo, a na tretjo, a na drugo, a na prvo, na nič. Potence od b narašča, b na nič, b na prvo, b na drugo, b na tretjo. Potem to napišemo lepše, naprimer a na nič, b na nič je 1 in to napišemo tako, ne? Kot smo že videli. Torej, ti koeficienti, ja, to je bolj koristno, ko imamo više potence, za na tretjo lahko že znamo, kako je. Torej, vse te koeficiente tukaj od Pascalovega trikotnika, a ja, tudi opazimo to, da so ti torej, prvi in zadnji koeficient so zmeri 1. In tudi koeficienti so simetrični glede na sredino, tudi to lahko vidimo. Vsekakor, te koeficiente lahko izračunamo z binomskim simbolom, ki pride iz študija kombinatorike. Ta n nad k se bere. In je n faktorialno ulomljeno k faktorialno, n minus k faktorialno. Kaj pomeni n faktorialno? Je zmnožek števil od n nazaj do, celih števil od n nazaj do 1. N krat n minus 1, tako naprej, krat 3, krat 2, krat 1. In torej tukaj, zato računamo te koeficiente tukaj, n velja 3. In imamo 3 nad nič, 3 nad 1, 3 nad 2, 3 nad 3. In dobimo vse koeficiente. Naprimer, kako rabimo formulo, tukaj imamo 3 faktorialno ulomljeno, nič faktorialno, 3 minus nič je 3, 3 faktorialno. Tukaj, naprimer, 3 faktorialno ulomljeno, 1 faktorialno, 3 minus 1 je 2, 2 faktorialno. Po konvenciji nič faktorialno velja 1. In tukaj, naprimer, kako zračunamo? 3 faktorialno, 3 krat 2, ni treba napisati krat 1. 2 faktorialno bil 2 krat 1, ni treba napisati krat 1. In tukaj prije 3. In torej dobimo te koeficiente 1, 3, 3, 1. So zmeri te. Ok, in ta pisava nam omogoča, da napišemo na splošno a plus b na n z simbolom tudi vsote, ker imamo vsoto raznih členov, ki imajo to obliko. Torej, a plus b na n je vsota za k, ki gre od nič do n, od, ti so koeficienti n nad k, a na n minus k, b na k. Naprimer, vidimo, ko k velja nič, tukaj imamo n nad nič, kot tukaj 3 nad nič, imamo a na n minus nič, ja, a na najvišjo potenco, torej b na nič. In torej potem gre prav za vse vrednosti od k, ki gre od nič do n. In delamo vsoto teh členov. Tako. Prosim, všečkajte in opišite se. Hvala.